Poglejmo si našo naslednjo nalogo, ki pravi, da je v trikotniku ABC točka D, ki deli stranico AC v razmerju 2 proti 1. Se pravi, tale celotna naša stranica AC je razdeljena na tri dele in to lahko naredimo tako, da si narišemo en pomožni poltrak in potem ta poltrak razdelimo na tri enake dele. Na končni točki potegnemo do naše točke C in potem takole vzporedno razdelimo recimo na tri enake dele, kjele bi lahko malo lepše narisil takole recimo. To so zdaj tri enaki deli, no in točka D leži takole, ne, 2 proti 1, se pravi 2, pa potem 1 ostane, se pravi kjele je točka D. Točka E je pa razpolovišče daljice DB. Zdaj najprej daljica DB poteka od točke D v oglišče B in na sredini te naše daljice je pa točka E. No in naša naloga je zdaj sledeča. Mi moramo z vektorjema A in B izraziti vektor DE. Pa dajmo zdaj najprej označiti te naše vektorje. Se pravi, najprej kaj iščemo? Mi iščemo vektor DE. Se pravi, iščemo tale vektor. Tole je vektor DE in mi ga moramo zdaj zapisati z vektorjema A in B. Vektor A gre pa iz oglišča A v oglišče C. Se pravi, tole je vektor AC. Oziroma takole, tole je vektor B. Sem se zmotil, vektor B. Vektor A gre pa iz oglišča A v oglišče B. Se pravi, tole je pa, ne, pa bom z eno drugo barvo, tale se res ne vidi, takole A, B. To je pa vektor A. No in zdaj kako s pomočjo teh dveh vektorjev izraziti vektor DE. Mi moramo najprej tukaj razumeti tole. Vektor DE je enak čemu? Zapravo, čemu je enaka ta razdalja? Najprej moramo pogledati, kje leži vektor DE. In vidimo, da vektor DE leži na daljici DB. In ta vektor je ravno polovico te daljice, zato ker je točka E razpolovišče te daljice. Se pravi, lahko rečemo, da je to ena polovica vektorja DB. Se pravi, pravilo, kako se lotiti take naloge, ko ni čisto jasno, kako bi mi preko vektorja A in B zapisali vektor DE, dajmo se vprašati, kje leži vektor DE, oziroma pač nek vektor, ki ga iščemo. In vidimo, da leži na daljici DB, ki pa je razpolovljena s točko E in velja potem ta enakost. Se pravi, DE je enako kot ena polovica našega vektorja DB. Zdaj DB pa mi lahko zapišemo z vektorjema BA. Dajmo si pogledati kako. Se pravi, imamo DE je enako ena polovica. Zdaj bomo pa tole, zdaj se bomo osredotočili samo na DB. Se pravi, kako bi prišli iz točke D v točko B? Ja, vidimo, da točka D leži na vektorju B. In samo to se moramo vprašati, kako pridemo zdaj iz točke D v točko B? Ja, mogli bomo iti, kako? Dve tretjini v nasprotno smer B-ja, se pravi, bomo rekli takole. Tukaj bomo imeli minus dve tretjini B, potem pa še plus vektor A. Po vektorju A bomo pa prišli potem v točko B. No in to je zdaj samo množenje skalarjema. Ena polovica krat minus dve tretjini je minus dve šestini B plus ena polovica A. Če tole še malo pokrajšamo, je potem minus ena tretjina B plus
ena polovica a. In to je vektor dE. Se pravi, vektor dE lahko opišemo z minus ena tretjina b plus ena polovica a. Tako bi prišli iz točke D v točko E, če bi mogli to pot opisati z vektorjema a in b. Ampak dajte se res na začetku, se dajte vprašati, tisti vektor, ki ga mi iščemo, kje ta vektor leži in ali se da pridati potem nekako okrog s temi vektori, ki so podani.